Kapule, strini modele, veliki finale v teku na 200 metrov. Radaković, Rebun, Rozumičnik, Weber, Božič, Vilkovr, Podejančič in pa Lombar. Na proga pod ena robuste. Drogo tore, zmagovalec, dobo bo državni prvak v teku na 200 metrov. Ali bo to še enkrat Val Vilkovr? Val Vilkovr! Val Vilkovr zmaguje! Pa da na druge mesto, Juri Weber pa Žan Rozumičnik. Mislim, da ta je bil takšen vrst let na ciljni črti najboljših treh. 21.